Мозг обидали. Да фук придържи. За тези ни ретарди, стари лес. Опраши ме, че би издай шенката на реда. А би шенката на реда? Не. Кър не морам, не мем, не морам. Мисля, така съм я спаре чуди такова живо. Я, некога поснифат кокаин. И приема на кавицу, као зебон за чил, я, та плец е тук, та, уна, ти, тубо, тубо, то. Я, баджет, лева, десна, бомо, се то изменили. Ми усе информации добили тако напладно, им бомо кър надим. Я. И приде и соседен, кога па ви ради? Я се не спомням целога днева, спомням се сам у них пар ур прей, класично, живчан, нисам ведо, ке, кај бом то узео, бла, бла, бла. Не вим, тист класични overthinking, уно. Kaj vse gre lahko na robe? Kaj vse gre lahko na robe, ja. In pač itak, da gre skoraj vse na robe. Jan, v vetru si! V vetru! Če ti gremo uno, studio, veš? Če sem nadam jaz tukaj na... A se slišaš? Povej kaj. Ja. Na zrakoplovni način. Se. Na zrakoplovni... Ne vem kva. A už ti naredil kratek intro? Bomo si menjal. Ja, tako ka prej, ali? Čaki, ura je... Ura je 3:07. Jaz imam kle neke... No, daj, daj, intro. Ok, pozdravljeni spet v Backstage podcastu. Tokrat v mal bolj taki osebni epizodi, kjer je z nama, z Davidom, ne, tudi naj zelo dolg, zelo dolg prijatelj. Zelo dolg, tak dolg je. Zelo dolg. Dolgoletni prijatelj Jan! Jan, pozdravljen! Jan, roka! Jan, živjo! Živjo! Jebem ti! Pozdravljen, Jan! Tako, gostilno pa to. David, boš ti gledalcem predstavil temo? Pa, tema je v bistvu Štrajfix prvi parti, ki je, ko bi človek rekel, po resnici povedan, kar precej drugačen od tega, kar zdaj probamo delati, ne? Ni da delamo, ne? So pa začetki, seveda. Stremimo k nečemu, ne? Ja, probavamo. In ja. Je cool, če imam jaz kle noga? Tvoja noga je cool, če je moja kle cool. Pa moja kle. Noge so v redu. Pa bom lahko begor. Tako da dajmo začeti na koncu. Zdaj smo kle. Hecam se, dajmo začeti na začetku. Kje smo se mi kreteni sploh spoznali? Ja, zdaj, da bo vsem lažje to dojemati. Te, ki bojo poslušali, ne, kje smo se spoznali. Spoznali smo se... Zdaj, na dolgo ali na široko? Dajmo tole zrinti v nekih par minut, klih toliko za nek framework. Okay, pa pa okol. Mi smo hodili dolga leta v Tribun, v Dalmacijo, na morje s familijo in pol enkrat smo rekli, da nam je čist, mislim, meni je bilo dost bedno, smo rekli, da gremo malo to zamenati. In smo čist po naključju odkrili en kemp v Pakoštanah Kozarica in tam sem jaz igral košarko in pol smo se... Ja, pa smo se z Davidom... Mi da s Puško smo se v bistvu že prej poznala, mi smo igrali hokej čist na dolgo in kratko, hecam se zelo na kratko. Od 8. leta smo igrali hokej skupaj in bla, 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 pa smo šli enkrat v Izi na morje, pa so bili tam neke popovdanske aktivnosti, odbojka, fuzbal, ping-pong, košarka, tam smo videli... Pinkel-ponkel, ne. Na basketu smo videli tam poleg ljudi 3-3, ne, nek šimpans igra, ne, in mi, pizda, doj to, ne. Zavalen šimpans, pizda. Mi smo takrat gledali, ne, doj tega človeka iz skletke spustil ven, koj kurac. Long story short, mi se pol enkrat pogovarjamo, ne, s tem šimpanzom, hecam se. S tem carjem bi mogel ješti. Ja, s tem carjem. Mi smo pol najboljšim človekom, prijateljem in delovnežem, z delovnimi navadami. Tako, v bistvu ja, iz tega, iz te delovne vneme pride, v bistvu ta... beseda, ki sem jo prej grdo uporabil. Šimpanz, ja. Kaj delam kot šimpanz. Kaj si car. Mi smo v bistvu naknadno pol gotovili, da smo v bistvu oboj igrali hokej. Ja, tam smo se na basketu pol spoznali. Ja, in zdaj, če pač ljudi, ki vem, da jih ne zanima ta beden intro, skratka, pol si ti prišel v Ljubljano, ti zdrgač iz Medvod, ne? Ja, okolico Medvod. Smlednik, Jan, vidiš, Jan Vene. Daj še naslov povej, da bojo vsi lahko prišel te Evropat. Ja, ja. Povej. Smlednik. Poš povedu, pizda. 1-2-1-6, Smlednik. 1-2-1-6. 1-1-0-7, Šišku volim, Šiški predan. Šaltaj temo. Ja, no, in od tam naprej smo se nekako poklopili. Pol, tako kaj David rekel, smo zveli, da igramo si hokej.
tam sem, pač jaz sem pol tudi šel na Olimpijo, ne, to je bilo, ker sem jaz prišel v prvi letnik srednje šole. Konkretna ukrepitev. In od takrat naprej mi gre David ful na kurac. To je to. No in... ja, prešaltaj, ne, skupaj smo pol začeli musko poslušati takšno drugačno. Oziroma, veš kako, čist... Takrat... Fora, jaz se spomnim, da tak čist nepomemben, oziroma nepomemben, tak intermeco. Zato, jaz se spomnim, ko so prvič si kazali te razne Melbourne Bounce, ki mi da se kao s tem začela. Ne. Yeah. In to je, bil, to je bil po mojem, to sploh ni bil prvi letnik še, to je bilo, to je bilo od, iz devetega na prvi letnik, ne, sredne. Jaz sem igral neko moj. A, ne, točno. Moj, ti si bil... Jaz sem bil še, fuck. No, v glavnem... Skratka, in, slabo. Čist. In sva igrala igrce in medtem sem tudi poslušala. Ampak to, to je divno, kar rabiš šus iz vsega. Se pravi, igraš tako. Igrco s svojim zvokom, igraš, imaš glasbo in potem se še hkrati pogovarjaš. Hkrati si na Instagramu, ja, in pol še poslušaš musko, ne? Ja. Dopamin, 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 ja, dopamin. No, samo ga ta pravega človeškega, ne? Takrat so si kazala komada in potem se je ta okus čez leta razvil, ne? In pol, ko so bila... ker sem bil jaz star 18, oziroma, da, da ne bomo preskakvali, bo še ti povedal v bistvu, kje smo, kje tebe zagrabila ta ideja, da bi pa ti nekaj zdaj organiziral, ne. Se mi zdi, da je tvoja 18, ne, kako je bilo. Mislim, če grem še malo nazaj, tam, ko si ti začel, ja, klasično, poletje, igrce, ne, odvisniško, konkretno. 19, a ni bila 18? Ne, ne, laž, ušiva. In pol iz te muske, ja, nekak, neka čipšit elektronka, mislim, čipšit, lej, pač, v redu, a ne, navaden, neka... neka party, muska, bla, bla, bla. Skratka, smo rekli, jaz sem vedno rad organiziral rojstne dneve, takšne ali drugačne, ne. Pa smo rekli, 18-ka, gremo gas, ne, Project X. Ide gas. Ide gas, Project X, klasika, ne, kozovc, podotik, koliko 60 folka. 60, takrat, ja, smo tudi prvič pr detail najel in takrat smo pol rekli, polno partijo, lej, dajmo mi neki, ne. Puška, se ti spomneš, a smo mi smo pomagali rihtati, pa te kao zvočnike vezati, pa neki vrtet, pa to. A se spomneš ti, ko smo mu prinesli, ko smo... Takrat je David dobil prvo mešalko. Točno, ja. Takrat smo mu kupili, takrat je Jakob, Luka Povirk. Ja, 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 je dal idejo, ne? A kako je že bilo? Ja, Luka je dal idejo, me je poklical in smo pol mi dva tole skup pod nar zbirala. Sprovedla. Ja. Sprovedla, tako je. To je bila Numarkova, ne? Kaj je bilo pa prvotno, da je bilo mišljeno? To pa se ne spomnim. To pa ja... Komentirajte, mislim, kaj mislite. Komentirajte, ker se tudi jaz ne spomnim. Ampak predstavljaj si... Lahko, če bo to do napisal tiče v rit, bo pač... 18. rojstni dan, hvala lepa. No in če zdaj spet preskočimo, ne, ker že malo bluzimo. To je bila 18. pol 9. Jaz sem šel pol, po 18. rojstnem dnevu, je bil kva četrti letnik, sem šel na ultro, sam, živjo, boli me. In po tistem je bilo pa sam še nedvomno, ne, potrjeno, gremo gas, eventi se delajo. Smo naredili 19-ko, Tutankamen, hvala lepa, po moje skr dost pozna. Takrat sem, ko pa vem, nisem spal dal tog dnarja, nekaj to, David, to je zmer leti po 500 pa ta, v minus. Se pravi, to je bila 18-ka, 19-ka? 19-ka Tutankamen, 20-ka prvi štrajfiks, na katerega bomo zdaj v Easy prešaltali. 20-ka... Za 20-ko mojo, tvoja 18-ko. Ja, sva rekla, pol, gremo, ajde, prvi parti, to vam hljale tudi lepo napisan. In ja. Ja, in kako smo prišli na, na to idejo, David? Ja, nič, greva na rest. Pazi, dajte ogromne narekovaje. Največji razfok v Ljubljani. Ok, bla, bla, bla. Pač, kar neki. Folk, pa, to, pa, to je rekel folk, ki je šel trikat v cirkus prej na rave. Na rave. Ne, čak samo un let smo že cel let v cirku shodili. Dobro, mislim... Kva je men to delal? Prva vrsta razkopavanja model. Kral, kralj sveta. Ja, kralj, kralj sveta in čez čas kralj ulice, kaj? Kralj... Ja. Ja, ja, mislim, prišla je ideja, ne, hodili smo, v bistvu tudi prišla je ideja iz tega, ko smo hodili v cirkus, ne. Mm-hmm. In smo rekli, fuck, zdaj bomo mi naredili, to bo, to bo noro, to bo cela Ljubljana, bo samo o tem govorila. A te zjebim totalno. Daj. Bila je fora, mi smo hodili v cirkusa in nam je takrat uno pomlad že dopizdila, ne, ker je bil en tak event, ki nama, ne vem, ni sedel, whatever, in sva šla mi dva pol na mest desno v pekarno, sva šla, pis, da te greva levo v Zuja. Se spomneš? Točno, ja. Tam je bil un takrat klik, je bil ne. Zuj, Zuj je bivši... Zuj. Bivši čin-čin slash foodporn. Ja, ali pa bla, bla, bla. Pred Zujem je bil pa KMŠ tam. Dobar, to govorimo zdaj, 95.
Ja, nima veze, KMŠ ZU futbol. Dobar, ja, skratka, spomnim se, pridva midva ke, ZU, whatever, kao spet navednice, underground, ne, kaj sploh je underground, pustimo to za posebi epizodo, če ne celo sezono. In spomnim se, prideva midva dol po štengah, čak, zdaj prvom prizor v glavi, tam na desni, une klopce, neke take sprane v izi ledice, mislim, konkretna narkomanija, tip, ne vem, nezavesten, dober, lahko bi rekel, da je spal, sam vsi vemo, koliko je bila ura. Mislim, takrat sem jaz prvič videl tako uživo ja, nekoga kar... posnifati kokain, kako prej bilo tako, oh, to je ja. Samo v filmih, pa si pa ja, še ja. Tako noter desno, nekmo kotu. Pa vidiš, ne, to je v Ljubljani med štirimi stenami, ne, za ja. Vsaj, kaj si zatiskate oči, hecam se. In takrat je bil napolno redeem dubstep. Spomniš? Ja, mislim, da so imeli celo deep endoc, se pravi globoki konec. Ja. So imeli neko, ne, ja, neko... nima veze, no, ampak ja, redeem dubstep. Skratka, tema, malune stroble, dim, dubstep napolno, folka, sploh ne tok, ne? V bistvu folka full spomne, easy. Po mojem je bilo 20 folka. No, ma kje še manj, po mojem pizde. Ja. Ne vem, jaz sem bil takrat takoj brutalno. Ne vem, ja, takrat je bil kao ta nek... stik z underground, ne, tukaj se pa v Ljubljani ne dela samo how deep is your love, ne, neka komercijala bedna, mislim bedna, nam od takrat, ne, nač ni bedna, vsem je pač različni so stili, smo rekli, dajmo mi to malo prešaltati in jaz iz prve do une kelnarce, ne, oziroma to čajke, dobro dan, živjo, mi smo te pa te, a se dakle kaj najet, ne, kva se da narest, sem kva je bila pol fora že? Pa je bila fora, mislim, da je... Ali pa si sprašoval, kdo sploh ima ta plec. Yeah. Nekaj na to sceno, no, ampak pol, ne toliko fast forward, no, ampak mal. Nekaj časa zatem, jaz nikoli... Pol je Luno igro pršel. Ja, ampak jaz... Zup. Ko smo hodili v cirkus, smo spoznali pač ene par folka, ki je poslušal isto musko in kao, ki je, ne bi gledal na musko malo drugače in je hotel nekaj novega, ne. In prvo smo imeli ta nek bass house, ta nek EDM, ja, tak mi, iz novejši bounce, EDM. Iz Bounce smo na Bass House prešaltala na polno. Ja. In pol smo se spoznali z Lunom Jem, a to govorimo imena. Zdaj si je tako že povedal. Z Lunom Jemršičem. Ne? Ja, vse smo že prej povedali. Ja, skratka, z Lunom smo se v cirkusu spoznali, on je isto hodil na šubo, smo pohengali, bla, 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 ista muska, mi dva praznujeva, so bila že zmenjena pa vse in pol Luno, kdaj ti praznuješ, o, isto august, ne. Pis, da dajmo skupaj, ne? Dajmo skupaj, veš, pa tudi lažje bilo, razdeliti pol stroške, ne? Mm-hmm. Stroške. Finančno, ja, finančno. Ja, itak, ne. In pol mislim, da je on neki že zrihtil neke kontakte iz Zuja. Ja. Pak neka ta fora, on, pol je šlo že prek njega, kao smo bili to zmeneni, in pol je bilo tam, koliko najem? Mislim, da je ene 600 evrov. 800. 800 no, evrov, 800. Ampak nama se je zdelo, da bo to premejhen klub. Ja, na, mi da so bila uno, ja. Fiks, a kaj človek, pa to čist premejhno kapaciteta, koliko je me vzup, pa 150, po moje, 200 max. Ne, po več, 200. No, max 200, mi smo bili uno, a kaj človek, to bo od zun folk stav. Skratka, preveč pogumno. No, ali pa glih prav. Ali pa glih prav, ne. In po kje je prišla ideja za... Menjavo lokacije, pa sva midva za menjavo lokacije je prišel pa v igro Jaka, ne, DJ Shark. Ja. Yeah. Kaj je tudi moj stric, čisto informacijo. Kaj je nepomembno, ampak se je fajn pohvalil. Kaj je nepomembno, ampak sem se pohvalil, kaj David prej zapiski. Fajn se je plagal, ne. Ne, zakaj? Zato, ker mislim, ful je bil lažji pa z nekom komunicirati, ne, kaj to že dela odprej. Yeah. Zato, ker če ga jaz ne bi poznal, pač po mojem ne bi prestopil do njega, ne, zakaj bi prek enega delo nekaj, ker, a veš, pač strice zaupaš mu, ne. Še kar mu zaupam, ne, da mu še kar zaupam. Skratka, midva sa njemu pol izrazila neko željo, smo iskali place po Ljubljani, smo prišli na tega Efa, se iskreno spomne spomnim, kako na Efa, skratka, pazi. Ti si rekel pol, da pozna on to je bila, tega šefeta. To je bila ta scena, ne. Mi smo prišli, zmenili smo se z Jako v... V parlju, ja, kavica, ja. Bomo se mi zdaj zmenili. Bomo se mi zdaj zmenili, pa glih... Mislim, tako, no, čist, jaz sem bil star, glih 18, ne, David 20. No, še. In prijemo na kavico, kao, zdaj bo on začel, ja, ta plac je tok, ta, ono, to bo to. Ja, budget levo, desno, ja, budget, bomo vse to zmenili. Zdaj bomo mi vse informacije dobili tako napladno in bomo kar naredili. Ja. Ja. In pride in sosede in, kva pa ja. Vi radi? Ja. Mislim, tako, jaz pogledam gor,
Pogledam ja. Jovana, Jovan pogleda Luna, Lun pogleda mene. Pa pa, ja... Gle, muska bi dradi. Da folk pride, žure. Pizateni retardi, stari, res. Ja, kaj je point z tega? Nismo po kurca vedeli, kaj bi radi. Nismo imeli pojma. Se pravi, kaj se lahko iz tega nekdo, ki dela evente, nauči? Približen ve, moraš vedeti, kaj bi sploh rad. Imej se rad, veš kako je. Imej se rad. Jej, moli, ljubi, pošal taj temo. Kva? Kaj si rekel? Da je pizda, kle, kamermani se mi ne oglašate, oš kao. No, no, to je prezlikak, da kdo pa kle neki kao. Se oglaša. No, skratka, on nas vpraša, kaj bi vi radi, ne? Mi se pogledamo med sabo, konkretno smo se debel pogledali, ne? In v bistvu pa smo, ne vem, kva smo mu odgovorili. Skratka, rekli smo, ja, mi bi tog folka, mi bomo delali tak parti, mi bomo to organizacijo naredili. Zakaj smo, pazi, dejansko smo, mislim, da razložili, zakaj smo drugačni. Ja, no, dej to povej. Mislim, se vidi nekaj iz glave govorimo. Zakaj smo mi da sploh rekla Štrajfix, pa dejmo to neki, ne? Pazi, ker te opere. Ja, ampak te muska opere. Te ne operejo droge. Ali pa ne vem, karkol, ja, no, druzga, bla, bla. To je bil nine point, ne? Mi da so poslušala, spet ogromni narekovaj, hard musko, ne? Zdaj, kaj je zate hard muska? Bo po mojem vsak drugač povedal. Ampak za naju hard muska, pa pol neki zunanji, ne bom rekel, ja, ma bom rekel, predsotki, bla, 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 to lahko poslušaš sam na drogi, ne? In midva sva kaj rekla? Laž. To je totalna laž. To je totalna ne? Laž, ne? Vsako musko lahko poslušaš tudi brez droge in to je bil pač pol naj nek point slash sporočilo, da ga lahko tudi headbangaš na ne vem kakšno musko, pa si pač trezen, ne? To je bil nek point, kao. No, v glavnem, ja, in pol se nekako pridemo do te skupne točke, da je Jaka predlaga Efa, da tudi pozna tega lastnika in da lahko no, zrihta ja. Prostor kao bolj pocen, ne? Čeprav ne vem, kje je ta bolj pocen prišel v igro, ampak dobro. Ja, in dobimo številko, jaz ga kličem, tega Jožeta, ne? Kaj je, zdaj Efa ni več, ne? Ef je, za tiste, ki ne vejo, Ef je pod Halo Tivoli, oziroma pod parkiriščem od Hale Tivoli. Mm. No in dobim številko, jak se je vmežil v menu, a ne, da bi pač eni mulci imeli, rajstom dan, bla, bla, bla. Ja, in pa smo začeli nekako celo promocijo rihtati. Mislim, pa je bila fora, da je Lun na tej točki, oziroma ne vem, na kjeri točki, ja vem sam, da po tej točki, ki je že bil F, sabo potegnil še enega kolega. Jure. Ma ne bomo več povedali, če ne vem, če se strinja, nima veze. Ja. Skratka, še enega kolega, kar naenkrat sva bila iz dveh, smo bili šterje, ne. Ampak, pa smo se dobili mi spet v Parliju, smo rekli, bomo mi zdaj naredili konkreten plan, to bo dizajni, vizitke, letaki, Bergant bi rekel, razumeš, ma to bo pokalo, ne? Hec. Ne, to ne vem, smo šli, rekel. Ja, itak da bi. S takim naglasom. Rekel, to bo pokalo. Ne. A to pokalo je! Stari, to pokalo! Ja, point je pol pač, da ni pokal. Mi smo vse dorekli. Je, veš kaj, je pokakal? Ja, mi smo dorekli, uno, temačno, pred tem smo šli že pogledat plec, uno, neki podolgovato, stage smo zrisali, razumeš, kje bo fotograf, kakšne bomo one planke naredili za slikace, ki prideš noter, za pestnice, napolno, mislim, after movie, pa ga zarolamo na koncu. Ne, sigurno. Jaz bi ga zarolil. Jaz bi ga. Se pravi, da se vidi od zdaj, ja. Mislim, od takrat pa zdaj. Jaz bi ga zarolil. After movie, Marija Sveta. Na koncu. Ta after movie. Tis, ki hoče največjo dozo cringe celom life dobiti, lahko pogledam. Lahko prevrtite na konc tega podcasta. Če ga gledate na YouTube, valjda. Ja, sam nekaj, da ne povemo. Te snemalci, ki so delali after movie, niso delali tega podcasta. Ja, disclaimer naše kamermanske današnje skupine. Niso oni delali tega videa, ki ga boste videli. In... A sem prav povedal? Ok, sam tok, da se ve. To je bila edina skripta, ki imamo zadal. Ja, pizda, zdaj si me čist zjebo. Čak se gledam, jaz tukaj imam še zapiske. Ja, ok, naredili smo logo, ki ga imamo še v tem trenutku, čeprav ja, zdaj v času snemanja delamo na čist novi grafični podobi, ki upam, da bo malo bolj smiselna, ker zdaj je v bistvu vse all over the place. Ne? Lej, delamo na tem, učimo se, zato je tudi ta podcast, da mi vam kažemo našo pot, ne? Kako... In se tudi z vami učimo. Ja, v bistvu vi znam, jaz to, ker mi se hočemo, vi pa če hočete, hecam se.
pizda, kva je bila pol fora. Pol smo naredili vizitke, ne. In scena je bila, da smo šli mi pol to deliti po centru, ti si perfuru še uno Ibico. Ja. Zvočnik. Točno, ja. Jaz sem si od prijatelja iz vasi sposodil Ibica zvočnik, on ta velik, ne, na baterije. In smo... In smo rekli mi, lej, z vizitko, če ti prideš, imaš samo, ne vem kva, 2 evra v stop, pa že takrat smo rekli, pizda, rojsten dan, ja damo stopnino ali ne, in tak smo za ples dali tako samo, Jurija 400. Ja, 200, Jurija 200. Jurija 200 in 200. Vsak, ki sem prišel do njega, pol v Ljubljani, oh, friends, to so te nategnilke prasca, jaz sem dal samo, ne vem, 600, ja. Jebi ga. Ok, mislim, kaj naj ti zdaj, ne vem. Skratka, puno se je bilo strah, ne, bi sploh računali v stopnino, ali ne, ali bla, bla, bla. Pa smo dali na konci tiste boge 3 evre. Sam, koliko smo takrat sploh na blagajni naredili? Takrat smo na blagajni naredili 900 evrov. 800... Kva pa ti lažeš? Sigurno. Na blagajni. Če je bilo 300 folka, pizda. What? Ja. Ja, sem res. Ja. Je bilo. Tok? Ja. Koji ti je kurec? Ja, 900, mislim, da je bilo 900. Je bilo nekaj tazga. Ja. A kje, če smo ful več spušili? Ne. Da, ja, mi da se dala še vsak pizda, ne vem koliko. Ja, dober, pa je bila itak še oprema, na koncu ni bilo sem toliko. Ja, pa čarman, pa to, ja. Ja, pa kamere, pa bla, bla, bla. No, pa smo šli mi deliti te vizitke, znam je šu še Ponzel, bla, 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 hecam se. En kolega nam je priskočil na pomoč. Poni, shoutout Poni. Shoutout Poni, kjer si legenda, to se nikoli ne pozab, verjem. In ja, po mojem najbolj star 18, ja, sem tako, ne vem, nek klinac, sej sem tudi zdaj, ne, sem še sem se v parih letih lahko čist spremeni, ampak nek klinac gre tam neke vizitke talat z Ibico, ki ga razbija čez celega Prešerca, tisto muziko, ja, smo... ki je noben ne posluša, noben ne, kao. No, dobro. In še vem, kjer mix smo imeli. Smo v Easy Heldens, a Ibica mix nekaj. Heldens, ja, lo, high low. Ja, kao. Ne, fora je bila, mi smo prišli kaj na Prešerca, v bistvu smo že po Trubarevi dol hodili, že tam smo dali zvočnik dost na glas, ampak to je prenosen zvočnik, sam to je jebal mater, pač. To je bilo čez celega Prešerca, pa smo rekli, ajde, se zdaj kle stacioniramo, se mi malo razkropimo, zelo to razstalamo in gasa. In naštimamo zvočnik tam, kaj je una maketa, ja. Ne, bakrena, zdaj je bilo pa uno, ne. Jaz sem sedel konkretno v Čalagor, ne. da bi tam gledal vas un folk v oči, bi mi bilo malo tako smeh. Ma ne, lej, ko začneš, si bil itak živčen, pol pr ta četrt mu te itak pač že briga totalno. Mm. Sem, kdo je takrat delil? Ti, jaz, Puška, Puška. Pa Ponzel. Takrat sem mislil, da se bom v zemlo pogreznil. Ja. Res, toliko mi je bilo neprijetno. Ne vem zakaj, ampak pač no, nisem tak šlo za to ampak delati. Ampak ti je bilo neprijetno, ampak si šel pa si naredil, ne? Ja, zato ker je bilo to treba, valjda. Ja, in to je cel point, ne, da sam, če bi pazi, vpraši me, če bi zdaj še enkrat to naredil. A bi še enkrat to naredil? Ne. Ker ne moram, ne vem, ne moram. Mislim, ajde, mogoče zdaj bi. Zdaj s tako musko bi, ampak če dobar, bi, ja, če bi okay. Še enkrat tako razmišljal, če bi se takrat še enkrat odločil, pizda, ne vem, ker mi je kar tako prav... ne, res. Umirati začnem, prav tako, ja. Ker se spomnim tega, mislim, ja, to je bil kar konkreten smeh, ne. Čisto. Pol smo šli tam dol po nabrežju, ti si furo zvočnik, Poni mislim, da je šel celo dam, jaz sem tam pol prvi poni hodil. Poni šel mes nekam, ja. Poni šel nekam, jaz sem hodil pred zvočnikom, skratka gledal me je po moje ne 400 ljudi naenkrat, tako povsod. Mm. Jaz sem vsakmu četrtmu tako najbolj možno Bogo dal tisto vizitko. Pol smo že toliko bed, da smo ugasnili, pa smo šli desno do kongresca. Nismo ugasnili. Mislim, do dna. Skratka, poje... Zvočnik nam je fucking crknu. Crknu? Ja. Nekje, če smo... Crknu je. Ne, no, ampak... Prokleto govno. Mi smo pršli... Mi tam napolno v elementu, jaz sem se že glih uživel. Brutalan hardcore underground. In pol kar nekaj, cuf. In valjda te vsi pogledajo, pizda, in bruke še večje, pizda. Ti tam neki dansaš, pa to otaraš vizitke in sam poka, muska se ugasne. Mm. In si sam tako, ubej me. Ja, no, in pol smo šli tam mimo dvora do kongresca in smo še fucking Jankoviča srečali. Jankovič je prišel do nas. Ja. Ej, jaz bi full rolo.
škao, ne se ne, sam pač pršo. Rekel je, če sredimo kakšne geste za buraze, hecam se, ne, rekel je, fantje, fantje, dajte tole male mečken, ne, mečken potiham, mečken potiham. Ja, malo, malo potiham, ampak je bil, ful je bil v redu, ful je bil v redu. Tam ne moramo nič reči. Taš. Ja, zdaj točne časovnice nimamo, pa se v bistvu tudi ni važno, sam pol na neki točki se ta Jure, četrti kolega, ne vem, ni zginil, skratka, kar nekrat smo iz 2, 3, 4, bliz 5, 3, pa se pa med nami začel malo, malo iskrit, ne. Pa smo pa začeli malo klešati, zdaj, bo ZU, ali bo F, ali kaj bo, ne. Mm. Ampak, ja, Lun je navijo za ZU, ja, ZU, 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 mi dva F, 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 ne. In kaj? Pol na koncu je prišel na ZEF. Pol na koncu smo bili v ZEF-u, hecam se. Ne, na koncu konc je prišlo tok delaž, da, da je pač še on zaključil in sva v bistvu bila spet prvotna ekipa, ne. Sam, samo pol sva sama ostala. Ja. Vse samo mogla narediti. Ja. In potem je bila v bistvu spet panika, pa itak partila je aboratu, abo nismo vedeli, nima so veze. So bili pol na konc, pa tudi recimo pozabila so še to povedati, ne? Mislim, nisva, jaz imam v glavi še eno stvar začeti okay. To, kar misliš. Ne, po mojem ni. Zato, ker sem edinstven in ti ne razmišljaš tako, kot jaz. Okej. Okay. To je bila fora, kje bomo mi not prinesel tretino keša, ne? In sva iskala še enega, da bi z nami praznoval. In tam je prišel pol še v igro gospod... prijatelj Mark. Gospod Fejmiški. Gospod Mark. In to je bilo čist boga. On je v bistvu, smo pol skupaj praznovali rojsten dan. Ampa pa, on je praktično pršel za 20 prosparali. Minut. Pa sve smo že skor tam. Sve smo že skor tam. No, kako je bilo prvo to? Dan part, ja. Kako je bila ta scena? Pol smo se zmenili za neko ceno, jaz se pogovarjam z Jožetom. In pride dan, ki bi mi mogli pač iti tja, ne? Mm. In se spomniš to, mi prijemo tja, a si ti bil? Mi ja, prijemo tja. Ja, pušketek, da bil. Mi prijemo tja, v, takoj, ko priješ noter, takoj, ko priješ noter v EFA na levo, ne, tam, ko ima to svojo neko pisarno slash blagajno. Ja, kao. In... kaj je to, na dan eventa? Ne, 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 sigurno. Še prej? Ja, še prej, tako, ja, dva tedna, ali pa tedna prej. Če si govoril na dan eventa prej? Ne, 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 te prej, prej. Je pol puške, 100% ni bilo zraven. Ja, ne. Takrat sva šla mi dva sama. Jaz sem mislil na dan eventa, ja. A ja, okej, okay, okej. Okay. Ne, en dan prej. No, recimo, da je bil to teden prej. Prijemo tja, kao, vse, prej smo se samo po telefonu, prej zdaj, pa sem ga še vživo, ne. To je tak malo močnejši model, višji. Kao, ja, živo Jože, Jože. In on isto pač, kva vi delali, tako, kako kaj bi delal, sem si mislil, da smo se že vse zmenili pizda, kaj kurac, ne. Mm-hmm. In pa so začela razlagati, da smo naredili že ful promocije, bla, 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 in pol on tako kao, faka, veš, ja, pa neki, delamo nek festival, pa nimamo ozvočenja, kle noter. Ja, on nam v bistvu celo odgovoril ni tako, dva meseca prej, pa do en teden pred eventom, ja, ja. Da je ga kar ni bilo, nedosegljiv, tako ja, neka scena. Ja, po nekih festivalih so se drajsali. No in pol, ko smo prišli tja, sploh ni bilo ozvočenja noter. Mm. So sem tako, ok, pač se je pol rekel, da bojo zrihtali, ne? Lah ne bi, sam so, ne? In ja, fast forward na dan eventa, David. Na dan eventa, ne vem, jaz se ne spomnim celega dneva, spomnim se sam... Unih par ur prej, klasično, živčen, nisem vedel, kje, kaj bom to vzel, bla, bla, bla. Ne vem, tist klasični overthinking, uno... Kaj vse gre lahko na robe? Kaj vse gre lahko na robe ja. In pač itak, da gre bolj skoraj vse na robe. Kar se tiče tehnične zadeve, takrat smo vrteli še na, mislim še na, govorim, kada je bilo to 30 let nazaj. Imeli smo ful dobro opremo, tako res next level. Rolali smo v F klubu na laptop od moje sestre, na Numark prek AUX-a. Mislim, prek AUX-a? Ja, nisem glih sound engineer, ampak vsak, ki imam malo pojma o tem, mi je rekel, da bi lahko skuril cel klub, ne vem, nekaj tazga. Skratka, retardirano, long story short. Ja, full. Debilno. Na dan eventa, ne vem, ja, pršel smo kaj, v bistvu event se je kar lepo začel pond. Jaz sem na začetku, ja, kakšen je bil že line-up? Jaz naj bi ugrel, pol naj bi prišla... Ja, zmenil smo se tudi, moj friend iz reprezentance, še iz hokeja, to lahko imena. Ne vem, to možeš njih vprašati. Red sam se. Friend, koga briga. Dober friend iz reprezentance. Veš, moram povedati, da sem bil v reprezentanci, ne se ne, pač bil sem kisel, kad rek. No in... Kako je bila šele konkurenca kisla? No in... ja... Sem se zmenil, da bo rolu, takrat sem imel ful isti vkus za musko, poslušala so
ta nek progressive house, ne, dejansko te Deadmau5 se pol je on šaltil na oziroma sem mu pokazal Fluma, ne. Ampak to je bila tako neka saj, neka približno komercialna zadeva, veš. Mm. In očitno je bila to glih neka faza, kjer, kjer je vmes tip začel poslušati neke full hardcore dub sceno. Redeem, ne. In... Skratka, bila je scena, da jaz to grejem, pol one dva rolata, 45 minut, pa smo imeli kar v glavi nek bogi dance contest, ka tudi sploh lej ne me vprašati, kva smo mi s tem mislili, pa kar nagrada bolt. Pa, pa se vprašaš na, na eventu 15 minut prej, joj, čak, mi nimamo bolta, ja. Ti ga itak ne bo dal džabe, kaj žit jeben. Pardon, to sem grdo rekel. Un ti itak ne bo dal bolta. To je zrezovan. Un ti itak ne bo dal sam, bolta, sam zapiskal bo, prav. Ja, sam zapiskal bo. Ja. Un ti ga itak ne bo dal džabe, kaj žit. Pardon, to sem grdo rekel. Un ti itak ne bo dal bolta. Ja, in scena je bila, da jaz rolam nek Wheezy House. Mislim, House. Pač nek EDM, tak, Wheezy. Pol one dva malo naprej, neko svojo sceno. Pol po temu kontestu malo bolj na hard. In pol jaz top, kdaj je ob enih. Čuveni main set, ne, bla, bla, bla. Dubstep, Bass House... Tako, za tiste pojme razfuk, ne. Skratka, jaz rolam v Easy un Hell Deep, sej pogledajte si, to je tako v Easy malo za warm up, ne, se je vzdušje delal in event se je dejansko nabiral. Event se je nabiral, folk je uživu, folk je plesu. Folk se spomnim, ene par slike še tako, ka folk full pleše. Ja. In spomnim, da je to beta, veš. Ja, zgleda ja, v bistvu skor da polno. Ja, ja. Sej bilo, takr tist moment je bilo 300 ljudi noter. A 300 jih ni bilo, človek božje. 200. Ma kašnih 300? Ma, David, fucking 300 kart smo prodali, no ne? Ja, vem, sam ni bilo 300 folka, no te si bolan. Malo čez 200. No, F je poln s 300 folka, mislim. F je prazen s 500 folka. Dobrih 200, bi jaz rekel, ja. No, lej, okej, okay, pustimo detajle. Zgleda lepo, no. In pol pride, se pravi, kaj David ogrejo. Pol pride... Ja, urco pa pol se lepo nabira vse po planu. Mi bomo pokrili, mi bomo zaradili, mi bomo naredili rastur, razumeš, mi bomo carji. No, to in pride, to, ta, no. Pride ta, ta moj friend, ne, pa njegov kolega, ki smo se v bistvu tudi spoznali, ne. In tudi mi je bila ful všeč muzika, ki smo pač rolali s ta oba dva redima, ampak smo rekli tako, da ima za vse, da bo easy, za vse. Je ogrevanje. Ja, da je vse v easy. V bistvu one dva bi mogla pol met, še set, za mano, ta na polno redim. Mm. Ampak pol njemu neki čist na bed fuknel, ne, da ne, on ne on bo je do pač, štirih. On je hotel pač, prej on je bil spet, on je bil egoist in je, briga me, stari, fuck you, veš o komu govorim. Okay. On je bil egoist, zato, ker se ni prvič zgodil, ker tudi prladici, govno eno. In je... Ne, pač fuck off, stari. Ja, okej. Okay. Jaz bi prej rolo, pizda, ne. Fuck off, model. Ja. No, no in... ja, in smo se pol nekako dogovorili, da bo ta ona dva prej rolo, ne. Ampak... Ja, namest, da bi se redim rolu ob štirih, ne, ko so sam še oni reveži tam, reveži v smislu fizično, da ne bo pomote, pač cel bogi, tun, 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 tun. In pol je bil kar naenkrat redim na mesto ob štirih, ob polnoči. Ob polnoči, še kaj prej se je zgodilo? Da, ne, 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 David, no, mislim, se da še... No, vse en, skratka, pol, preden pol, bi pol, mogel pol polnoči, biti. Ali pa, celo, ja, pol polnoči. No, pred, pač... Ja, preden bi mogel biti, klub se glih napolne, ta tret model yeah. Mark, ne, ki je tudi znam praznoval rojstni dan, pride isto že malo pod gasom, ampak je imel svoj alkohol, ta Jože, lastnik kluba, ga ni noc spustil, cela drama, bla, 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 pol prije noter in še njegovih pet, lažem se, deset na potenco južnjakov in seveda, kaj se pol posluša, če so južnjaki? Če furjadu, friend! Ceca, bre! No in, ja, in je bilo tako, mislim, tak clash iz obeh strani je bil, ne? Tak, konkreten clash smo imeli pol kar naenkrat, ne? Iz neke želje po kao elektronskem partiju, Bass House, smo se v bistvu zmenili, ne? Da bo kao vsak četrti komad Če furjada, to se spomnim. Ne, to, ne, ne, ne. Se, ne. Pa ne, no. Ne, je četrti? Mislim, ni četrti komad, številka štiri pa je, da bojo, veze, da bojo štiri čefurjade po njegovi izbiri. No, to, pa to.
No, bo zdaj naprej govoril. No ja, čakaj, da si popravil muč, ga mi glih vam padel, škoda. No in, fuck, jaz smo že ostali, tak brain fart sem. Bom jaz povedal, kaj je brain fart? Ja. Kaj the fuck je to? Tako, kaj hočeš kaj povedati, pa se kar tako zatakaš. Brain fart. WTF. Ne, bila je scena, da smo pol že dali to čefurjado in folku dejansko razpalili. Sem mislil, okej, okay, tvoja taktika deluje, ne. Dajmo to furat naprej. In pol sta one dva prišla gor in pol, kaj je bil največji hype, ki bi morali sam to stopnjevati, pol un bass house in poturiti to, v rekovajih hard musko, ne, z neko čefurjado tu pa tam, glih tok, da bi jih še malo pritegnali. Ne, mi inteligentna bitja, ne, mi tam o njim redim. In ja, in klub se je... Za vsaj, kaj ne veste, kaj to redim dubstep, pogooglite, pa boste videli, o čem govorim. Ja. Kaj se je zgodilo v tistem trenutku? Jaz nisem še kaj to groznega videl v klubu, po moje. Ura je bila koliko? Ura je bila pol dvanajstih, kjer no, se klub... No, malo čez, če stane, da. Nima veze. Ali pa ob dvanajstih, no, kar se klub sprazne iz 300 ljudi na fucking 30. Ja, pa što je tako... Vsi van, kada bi bila evakuacija? Vsi van! To je bila evakuacijska vaja, ja, v bistvu. Ja. Ma ni bila vaja, je bilo kar zares, ne? Ja, je bilo kar zares. Ja, skratka... Poglih to, da ni beže vam, pizde. Jaz nisem videl naenkrat toliko ljudi dvigant glavo, biti ono koj kurac, se samo obrniti za 180 in proceed to the jet. Ja. To je bilo samo tako, z unimi lučkami, folk je usmeril promet v jeta, ne? Ja. Navarno, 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 veš? Smo jim dali redim dubste, pa so se kar si mogo hitro, da slišal, kaj gor, da je folk sep pršil. Ja. Če spet skrajšamo, ful slabo, no. Iz 250 do 300 folka na 30 v 30 sekundah. Ja. In takrat jaz se spomnim v paniki, sem od, da ne rečem, od kaj steru dol, une dva stage, dej, bejš, da probam to rešet. Iz prve folk, djevojke so Balkane. A res, in pol si še ja. Uni, ki so na redimu ostali, jih je šlo še pizda. In pol, v bistvu, uni, ki so šli ven, jih nisem dubil s tem, ki so bili že predelač, a uni, ki so bili, so slišali to in je šlo še pol teh ven. Tako da, party na nivoju, stari, ne, realno. To je res true stories, ne. Ampak, bolano. Jaz takrat mislim, da sem bil, ma, le, jaz bom poreznic povedal, na robo joka, po moje, skoraj. Ma sem kar bil. Jaz sem se toliko sekiril, jaz nisem kapljce alkohola spil. Ti, da ne bomo povedali, ti si zginil za 2 ure med celim eventom? To je druga zadeva. To jaz sem bil govori. V bistvu sam takrat, ne. To se ne. Ampak kaj, sam si rolil, o, baš. Ne, sam sem bil pod vsem pritiskom. Prej sem bil pa jaz pod vsem pritiskom. Ti si pa rolil. Klobasva bila. Klobasa, kar nekaj. Ampak ti si car. Jaz sem car, ti pa ne. Bravo, David. To boš ven rezu. Ne boš. In ja, ampak posem si pa rekel, uno, 10 minut mi je bilo bet na polno. Spomnim se, takrat sta prišla še Hlupič pa Udovič pol na stage gor. To se spomnim. Jo, jaz pa sem še anonimus masko. Še povirk. Eno, ampak ej, takrat sem pa začutil, uno, bila je una scena, vse je šlo v kurac. Ej, stari, one dva sta bila gor in sta bila, uno, ajde, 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 Laurič, ajde, ajde, gremo, dej party, ajde, ajde, sej bo. Svaka čast, stari. Takrat je pa bil un, nista nehala, ne. Pozitiven hype. Ja, sta bila. Ne, še pol ure. Ampak, lej, pol po tem cajtu sem si jaz rekel, ko jebe, sem odrolil un set, tako kot sem ga imel zamišljen, ga pripravljal sem ga po moje 3-4 mesece. Po moje, ne vem, vse ga skupi svoga. Najbolj aktualno v bass house-u in, bom rekel, nekem commercial dubstepu. Skratka, pol smo tisto odrolali do konca, bomo dali na koncu še kakšne še videe. In tak pol na koncu je bilo treba še sidetrans dati. Saj, trenj za dušo. Imeli smo še neke konfete, stari. Ja, ojoj, koliko je bilo to slabo. Une šli zlate. Smo kupati v party shop, mislim, kada smo... Kolosej. Dobro, lej, na napakah se učimo, ali nekaj. Ja, pač boli te ja, kurec. In pol, idemo dalje. Party smo zaključili ob 3. Ja, tam ja. Nek. Ob 3 smo zaključili party. Na koncu je še povir krolo tehnažo, kaj meni vse dal padale na uro. Ja. Tisti je bilo sam smeh. Še tebi sem puška rekel, nekaj smo imeli premalo keša. Ja, da sem ti dal kartico, šut vigant še novim koliko. 150. Ja, preveč. Ja, no in... Ampak plačali smo pa vse, da vse, dovolj, vse smo plačali. Vse smo plačali, isto sekundo. Pa na koncu 2 evra zmanjkali, pa smo mogli 2 evra dodati. Fuck, a ni bila res ena ta fora.
neka taka debilna, nam je zmanjkal, ki bi ga od čukaš 300, 200, je zmanjkal, ma majke ti 2 evra za unajke. Plus, pazi to, zmenili smo se, welcome drinke. Pazi to, ne, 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 za to je bilo pol še, za welcome drinke smo se zmenili, da jih, ne vem, 50 ali 60 na kupon lahko, za džabe. Ja, še kupončki so bili. In samo jaz mogel nesti 60 ali 55 evrov od kuponov, kao. On je preštel kot kuponov in gasa. A prodal so stari, to mi je govoril 600 evrov pijače. Zato, ker je matičko pusto noter, pizda 150 evrov. Greatest of all time. Ja. God. Aj popi kafu, spomniš se? Popi kafu. Aj popi kafu. Viskirine, pizda. Kreten. In ja, lej, plačali smo vse, spušili smo vse. No, skoraj vse. Šli smo dan pol klasičnega Nobla, pa dan. Ja, jaz sem šel kar direkt, jaz pa ne vem. Ti si že ti volil. Mene je Charman pelo. Charman je ful. Jaz puška po virk, pa, o, oh, kva je že? Kva je kolega njegov? Uno, hozdajte, ima meni njega. Ne ve, čak, kva je? Pa, no, boš spet van rezo? Ja. Skratka, mi pol Nobla, pa dan, ja. Takrat je bilo res... Listening to a sad song, pretending you're in a music video model. Yeah. I walk a lonely road, the only one that takrat smo defa hodili 2 ure do Nobla, se meni zdi. A ne? Ja. Ja, sej. Smo nekako, se ne bi čudil. Dušo prazno. Smo nekako petih prišli do Nobla. Ja. Jaz sem prišel dam, nisem mogel zaspati, se spomnim, takrat mi je šlo tudi že na rob joka. Ja, ne, dobesedno boli mi kurec. Pač pripravljaš se pol leta, ja. Da bo to ne vem pa kaj. Pa ne pol, pa še več, ma, stari, res. No, če je bilo avgusta, ja, komal po novem letu. Komal po novem letu, res malo. Mm. Februar je nekaj. Vse, da što spomlad delaš, da boš nekaj tam zaradil. Pa ne zaradil, niso še s tem, da bi zaradil. Ne, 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 čekaj, mislim, zaradil, da boš lahko sploh dal, ne, da boš ja. Sploh zaplec. Ne, kje zaradil? Aha, gre okay, evente, ja. Smo ja, delali za to. Ja, sem te narobe razumel. No, narobe sem mogoče rekel. Ti si vse dobro razumel. Aha, ti si pa kriv. Jaz sem kriv, ti si pa odgovoren. Skratka, ne, ah, kje je kakšen cash look? Mislim, vedno se hočeš pokriti, ne, ampak fora eventa je, da daš ti folko eno izkušnjo. In tudi to je bila fora. Na koncu, ja, bilo mi je beta, ne, vse je šlo v kurac, ampak pet folka od spote pa bilo, pa je rekel, da bi to najjači parti, ki so kadarkoli bili, ne. Ja, do so bili to. Spomnim Gruden. Se, Gruden. To nikoli ne bom pozabil, stari, kaj mi je Gruden, še dolgo, Armin. Da se... Gruden, Armin... Na slak, mislim sej nepomembni detalji, sam toliko, da note mislili, da smo vas pozabili. Vernik, ja, Vernik, povirk, to so vse zapomne, stari. In ko smo pol mislili, da bo to to od eventov, ali gremo dalje? Ja, več bi pa povedal pol v naslednji taki bolj sproščeni epizodi, ne. Ja. Yeah. Mislim, sigurno smo šli dalje, ne, ampak kaj se je pa zgodil dalje, pa zadaj drugič. Ja, nikoli ni bilo uno, ne, to je to, sam ne, v tistem trenutku nismo več razmišljali naprej. Rabil smo malo prespat za delo. Ja, malo konkretno prespat, 2-krat, 3-krat ali pa 15-krat. In nasleden part je bil pa gospodarsko razstavišče, paviljon Jurček v, bom po moje čisto lepo rekel, v jebeni gostilni. Ja. Tako da to po moje prišparamo za naslednjo epizodico. Več pa za naslednjo. Kratko, sladko. Tam se nam bo pridružil še nov gost, takrat smo prvič spoznali tehnično podporo današnje kamermanske ekipe. Tako ja, vele um, čuveni. Tebe govorim, pizda, Max. Hecam se. In tudi da boš. Max bo... A ti boš na žosaju. Ja. Pedžo, ti si v redu. Ti si dober momak. Ti si v redu. ne, dej to kad. No, nasleden part je bil pol v paviljonu Jurček na gospodarskem razstavišču. Tist pa spet, kako bi šlo k reku, nov prostor, novi ljudje, nova komedija, novi zajebi, nova pušiona in... Nova bruka. Nova bruka. Točno nova to. Bruka je na način. Točno bruka to. Bruka je na način. Točno stari. To. Ja, ne vem, Puška, bi ti še kaj povedal? Kaj? Kako si ti videl ta cel event? Pač, Pece, bil si skozi zdraven? Ja, bil sem večino na cajte zdraven, ja. So strangali. Eno prej... telefon brni. Ja, men ne. Pedžo, nagar tep. Ja. Ok, zdaj je v redu. Kako si ti videl ta event, ko si bil zdraven? Jaz sem prišel zdraven tam
junija, takrat malo. Ja. Takrat sem jaz začel bolj to s tabo. Aha. Kakor se spavnem. Pa takrat, ko smo začeli tala te vizitke, pa to. A ti je bilo kaj bad? Kar konkretno. Ja, men tudi. Konkretno ampak bad. Si šel, ne? Pa si naredil. Sem šel, ja. Da je ne par ljudi. Sem potalo, ne? Ja, mladenk. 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 Maš to? Hec. Ne, ja. Ma ja, tala, smo tam konkretna bruka, ampak lej, pač cati. Ma jaz bi pašel še enkrat. Jaz pa ne vem, če, mislim, zelo s to glavo bi šel, ja, sam, ne, če bi zuno glavo pa... Zato, ker tudi veš približen, kva delaš in kva bi rad, ne. Kva bi rad, ja. Sam fora, da takrat nismo vedeli, a smo spod zmožni tega. Sam se veš, kva pravijo, ne? Oziroma, kva prav hvatali. Se ne moraš vedeti. Se ne moraš vedeti, pizda. Tako da... Kvaks, žvat, pizda. Jaz bi po moje kle zaključil, kaj pa vidva. Ma jaz tudi, mislim, več pa o, tako v o paviljonu Jurček. In ne del, sem tako disclaimer, ne delati partija v gostilni. Točno to. Tehno v gostilni se nekako ne izide. Ne izide. Raj delite nič, ali pa delite doma. Raj delite doma palačinke, več boste imeli tega. Ja, pa tudi scena ne bo trpela. Ja, bolj, da ne narediš, kaj da to narediš, kaj smo mi naredili. Ampak smo se nekaj naučili, zaprimo blok. In spizdimo. Hvala lepa, živjo. Evo, počar bomo začeli.